Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično nekorektno oddajo slovenskih televizij. Vrhovno sodišče je odločilo, vlada mora financirati STA po zakonu. Zapisalo je tudi, da je vlada izplačila dolžna zagotoviti mesečno in da je to, kateri organ bo sredstva izplačal, popolnoma nepomembno. Pravno formalno torej dvomov glede upravičenosti financiranja STA ne bi smelo več biti. Politični seveda ostajajo. Zakaj si je predsednik vlade Janša za eno glavnih tarč svoje vladavine izbral ravno tiskovno agencijo, slej ko prej tudi še naprej ostaja uganka? Kaj je s tem želel doseči? Še bolj. Ampak Janša je že večkrat dokazal, da je raje trmast kot popustljiv in raje brezobziren kot spravljiv. Tako da se bo saga okrog STA verjetno še nadaljevala, vse dokler ga ne sreča tisto, kar se rima na žamet. Sedaj pa se posvetimo drugi oddaji jubilejne pete sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, zakaj je referendum uspel, zakaj je uspel referendum v vodi in ali bo še kakšen. Volivke in volivci smo novelo zakona o vodah tudi z glasom predsednika republike Boruta Pahorja na referendumu 11. julija prepričljivo zavrnili. Zakaj je referendum v vodi uspel in ali bo še kakšen, nam bosta povedala naša stalna komentatorja. Lucija Šikovec Ušaj in dvojni magister Roman Vodeb. Toplo pozdravljena. Lep pozdrav. Lucija, Roman, najprej bi vaju vprašal, sta vidva glasovala na referendumu 11. julija? Sta se ga udeležila ali se ga nista? Ja, jaz sem celo prvič šla glasovati pred nedeljo. Tako da, predčasno? Aha. Predčasno, ja. Roman, ti si glasoval? Jaz pa nisem šel. Ti nisi šel? Zato, ker sem upal, da ne bo kvota dosežena, ker se mi zdi, da se take stvari ne morejo referendumsko odločati. V bistvu pa ni šlo za vodo, ampak za napiranost proti vladi in to je bil neka salomonska rešitev, da nisem šel na volišče. Sej, pri našem referendumu, kjer je ta kvoruma, ne, se pravi dvojni pogoj, večina mora biti proti, da zakon ne stopi v veljavo, pa tudi 20% vseh volivcev se mora udeležiti. Dostkrat se mi zdi taktika, ne, da se tiste, ki niso za referendum, da se jih nekak, da ne grejo ali pa da se jih motivira, da ne bi šli na glasovati, ne? A po vajenem občutku je to samoščevalo zdaj vladni strani na tem referendumu, ker videti je bilo vsaj po rezultatih sodeč, da ta provladna strana, ali pa tisti, ki bi bili recimo za uveljavitev zakona, da so v veliko večji meri doma ostali kot pa tisti, ki so bili recimo proti uveljavitvi zakona. Zdaj, ne vem, kako se ljudje spomnejo, da se je ta kvorum uvedel pravzaprav kot neka, kako bi rekel, nek bombonček, takrat, ko se je zahtevalo vpis fiskalnega pravila v ustavo. Takrat je Janša popustil pri referendumih in se je ta kvorum uvedel, s čemer se je praktično referendum onemogočil, se je težko ljudi zanimirati. Ampak ta referendum, pa referendum v drugem tiru, pa še nekih je bilo, so kljub temu vendarle dosegli kvorum. Tako da mislim, da je bil to strel v koleno in sam zakon je bil sprejet tako na horuk, da je dejansko ljudi ziritiralo. Ne? In mislim, da je bil tukaj razlog in voda je, to se pa vsi zavedamo, mladi toliko bolj, mislim pa tudi starejši vemo, a ne? Da je voda nekaj brez česar nas ni. Ne? In zato mislim, da so zelo dobro organizatorji referenduma zelo dobro propagirali ta referendum in animirali dovolj ljudi. No. Roman, zdaj, vse ne, 11. julija je bil ta datum referendumskega glasovanja v sred poletja in tako naprej. Zakaj po tvojem mnenju recimo je bila toliko visoka udeležba, ne samo toliko, kakor zahteva kvorum, pač, ampak še bistveno več? Torej, tudi to prelaganje datuma čim bolj v počitnice je strategija bila očitno vlade, da se pač čim manj ljudi udeleži referenduma. Ve se eno leto ali pa še več, zdaj že še več, da levica nori od besa, ker je desna vlada oziroma desno-sredinska, ta referendum ni imel nič z vodo. Ne. Voda ni sicer nek trdi označevalec, kot se reče, napada čustva, čista, pitna voda, ne, v resnici ni slonec za vodo. Ne. Čeprav so v zadju sta dve paradigmi, ne, neka prokapitalistična trženje vode,
ali pa teh vodnih območij, druga pa real socialistična, ne, nedotaknjena voda, divja narava, pa tako naprej. Ampak referendum je bil politični referendum, to je bil trik, to je bil bypass, odvod, kako se suvati vlado. Ne. In v tej perverzni igri jaz nisem želel kot volilec se angažirati, sem pač bojkotiral tako rekoč, zato, ker se mnenja, da ta voda tudi nima nič stroko, ne. Edina stroka je mogoče ekonomija. Ne? Tudi včeraj se mi zdi Počivalšek rekel, da je treba turizem privatizirati. Ne? Vse druga področja so privatizirana. S temi vodami je pač tako. Ne? Mi moramo imeti urejene te plaže, obvodna področja ne? In privatniki bi investirali, imeli lepe obale, vse bi bilo tržljivo, ne? Se pravi, turisti bi lahko aplaudirali. Logika je, ne, da neka levica pa ekologi so proti, ne vem, intervenciji, da bi se kapitaliziral ta vodni svet. Mm-hmm. Ampak v zadju tega referenduma jaz vidim politično gonjo proti vladi. Ne. Zato je bil tako velik odziv. Se pravi, vsi kolesari, vsi anarhisti, pa še vsi sovražniki Janše so šli na referendum proti vladi, proti Janši. Ne, pojma niso imeli, kaj s to vodilo. No. V vodi ni vedel nihče nič. Mislim, tudi jaz nisem šel gledati te zakone, tis nek 37. člen, sem pa zdaj, ko sem se pripravil na Faktor, šel poslušati vse te intervjuje, to take nebuloze so tam kvasali, te ekologi, ne, te jedni tam z mojih krajev, ne, Macer, tam nek zelena trava, ki je bil zelo aktiven, zapiranje cementarne, Lafarge, ne, ampak tukaj voda ni bila pomembna, ne, to je trik, politični perverzen trik. Jaz menim, da takih trikov ne bi smelo biti v politiki, ne, naj se razpravlja o nečem, ne, o vodi, če se že mora, čeprav vodo naj neki strokovnjaki pa ekonomisti to rešujejo, ne moramo mi se suvati vlade z referendumom. Uh-huh. Ker ista paradigma je zdaj zaznavna, ne, pri tem novem zakonu oziroma referendumu, ki se obeta, če bojo neke globe, ki so predlagane. Ne. To spet bo padla, če bo zakon recimo sprejet, bo šel referendum, ampak na referendumu ne bodo šli za to, da bi se ne bi strinjali s temi kaznimi, ampak se suva Janševo vlado. Mislim, to je ta perverznost, ki v neki kultivirani državi s političnim bontonom se tam ljudje tako ne grejo. V Švici, ki ima to teh referendumom, se ne glasuje na referendumu na tak način, kot se pri nas. A tako jaz to vidim? Ja. No. Zdaj, Lucija, ti, ki si šla na referendum, si šla proti vladi glasovati za vodo, za kaj si šla glasovati? Poglej, prvič, ne vem, na kakšni osnovi Roman sklepa to, s kom se je pogovarjal in ki je delal analize. Ja, dobro, večina... sej iskreno ni edini, ne? Sej veliko ljudi pravi, da je to šlo za glas proti vladi. Ja, veliko ljudi pa je šlo tudi, torej kar se tiče Ljubljančanov, se že, smo se dosti časa borili zaradi kanalizacije, a ne? Šele zdaj ne bi ministrstvo za okolje prepovedalo Jankoviču gradno kanalizacije preko vodnega zajetja, pa še kljub temu meni domačini, ki so tam v bližini, skratka moje stranke, razlagajo, da bagari še vedno delajo. Torej, jaz sem si zakon prebrala, videla sem tudi neki sveta in vem, kaj pomeni začetek privatizacije tega obvodnega pasu. To je bilo primer, to so bila igrišča, ki se zabetonirajo in podobno. Skratka, videla sem Balaton v bodočnosti okrog Bohinjskega jezera. Če greš na Balaton, praktično ne moreš do vode, ker je vse zaprto. Če greš pa ti na Kanarske otoke, imaš pa 5-metrski pas, kjer noben hotel si ne sme uzurpirati prostora do obale. Ti ne zaračunajo nobene plaže. No, skratka, pri nas imamo neke obale, kot vem, plačujejo ljudje dostop do morja in zame je to v celoti nesprejemljivo. Skratka, ti si šla na referendum zaradi vsebine, nisi htela, da se ta zakon uveljavi. Absolutno, mene mislim, že sam način sprejetja me je motil, a ne, ad hoc sprejetje v paketu, protikoronskem paketu. Potem se je prenesla pristojnost iz vlade na ne vem, nek direktorat za vodo ali ne vem zakaj. Skratka, zakon je bil kot tak narejen, pa še nekaj me je pravzaprav zmotilo, da velja za postopke, ki so v teku.
Torej, običajno je, da za postopke, ki so v teku, velja zakonodaja, ki veljala, ko si ti pričel s postopkom. To me je pa takrat pa res zmotilo v povezavi z Jankovičevim kanalizacijo in ljubljansko pitno vodo. Tako da tukaj sem imela zelo tehten razlog in mi je čisto vseeno, če ga je predlagala Janševa vlada, če bi ga predlagala Drnovškova vlada, da vem, kjer je Ropova vlada ali karkoli. To me sploh ne zanima. Zanima me voda, Slovenija je vodo prodaja. Je prodala Kostelo, je prodala Julijano, Radenska se je prodala Čehom. Skratka, ljudje se zavedajo, da je voda dobrina in da nam jo država prodaja. Tako da mislim, da je bolj šlo za to osveščenost, če pa kdo. Ne? Hkrati tudi glasoval proti Janši. Pač glasoval. Ja. Ok, Roman, veš, kaj me zanima? Ti praviš, šlo je za glasovanje proti Janši. Ampak recimo predsednik republike po referendumu Borut Pahor je povedal javno, da je on glasoval proti uveljavitvi zakona. Ti pol šteješ, da je tudi on podlegel tej protivladni histeriji, da je tudi on hotel zrušiti vlado Janeza Janše s tem glasovanjem, ker potem, kak se on obnaša do vlade Janeza Janše, ne bi dal slutiti, da je hoče zrušiti. Ne? Ozev, kom govori, kjer predsednik, da je glasoval? Predsednik republike, Borut Pahor, je javno povedal po referendumu, da je glasoval na referendumu. Ja, ok, Pahor, ja pa se nekega Janša še, smislu, da je Janša proti glasoval. Ne, ker si rekel, da so šli ljudje glasovati. Ja, le, Janša je glasoval. Pa je tudi Pahor glasoval proti Janši, to me zanima. Pahor je glasoval všečno, ker se je vedlo, da bo, vedlo se je, da bo zakon padel in biti na strani večine, ne, velike večine, ki se je tudi pričakovala velika večina, ne, je nobel, ne, se pravi, nisi manjšina, si večina, narod ne ima rad, ne, Pahor je rad všečen, pa še levičarje, ne, vedel se je, da se levica angažira proti Janši, ampak vsak normalen politični analitik ve, da ni šlo za vodo. Treba je napeti možgane, treba je poznati, kako deluje nezavedno, kako se raja oziroma ovčice obnašajo. Jaz sem jih par ljudi vprašal, zakaj greš volit. Je rekel, zato, ker sem proti Janši. Jaz sem 10 ljudi, ampak res da v mojih Trbovljah. Ne? Tam rečeš Janša, to so vsi penijo. Ne? Ok, bomo nadaljevali s tem vprašanjem, s to debato še po oglasih, ampak predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor. Ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj je uspel referendum v vodi in ali bo še kakšen. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Lucija Šikovec-Ušaj in dvojni magister Roman Vode. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj je uspel referendum v vodi in ali bo še kakšen. Roman, predno smo šli na oglase, sem te moral prekiniti ravno tam, ko si ponovil svojo tezo, da so ljudje glasovali proti vladi na tem referendumu. Pa bi te zdaj sam prosil, če pokomentiraš tole. Bomo videli na ekranu rezultate tega referenduma. Se pravi, udeležba je bila, mislim, da 46% in zelo velika prepričljiva večina, tam 86% vseh, ki so glasovali, je glasovala proti uveljavitvi zakona. Zdaj, če interpretiramo to, kar ti praviš, da so ljudje šli glasovati proti vladi, a mora potem vladno koalicijo skrbeti ta rezultat referenduma, ker je tako prepričljiva večina glasovala proti? Seveda, ta vlada zdaj kasira ogromno neugodja, ki ga nosi koronavirus in vsi te ukrepi so ziritirali narod, ne? Poleg tega, da je vsa ta levica, ki je računala, da bojo predčasne volitve, oziroma, ker je bilo obljubljeno, da nihče na levi ne bo šel v koalicijo z Janšo, pa se pa ta koalicija zgodila, ne, v obliki nove vlade, te so besni. Ne. Ta bes ima pri veliki večini levičarjev veto. In ta veto jih je gnal na referendum. Referendum ni imel nič z vodo. Zakon, če ga motrimo strokovno oziroma ekonomsko, tu voda je nepomembna. Ne. Tam razne nebuloze okrog tega, da je zemlja željna poplav. Ne? Čez da si zemlja želi poplave. Mislim, a je zdaj tukaj zemlja relevantna ali so ljudje relevantni? Pa poplavljene ceste pa tako naprej. Zakon vode je bil čisto normalen. Ne? To Vizjak je povedal, da je sprenevedanje. Šlo se je za napirenost, bolestno, besno napirenost proti Janši oziroma desno-sredinski vladi.
In ta referendum ni imel veze z vodo in je uspel s takim procentom. Zdaj, jaz bom rekel, niso šli desničari vsi volt, ker so računali, da bo kvota manjša in bo zakon sprejet. Ne? Ampak, če se angažirajo pa vsi lojalni desničari, ne? SDS zopet postane relativna zmagovalka, potem bo pa spet te predvoljene obljube, kdo bo sestavil vlado. Mislim, da to vlado lahko skrbi, kaj bo, torej, stranke v tej vladi, kaj bo na naslednjih volitvah, ampak COVID kriza je tista, pa ti ukrepi, ki morajo biti, ki tangirajo načelo ugodja, ne, folk bi rad užival ob ukrepih, pa tej nalezljivosti teh vseh derivatov, delte, ne vem, kjer je še tega virusa. Zdaj mi kasiramo neugodje in kasira ga pa vlada, kasira ga Krek, Beovičeva, zato, ker hoče strezniti ljudi, da je to nevarno. In zdaj pejmo na volitve, na volitvah, kot sem rekel tam v enem svojem videu, ne, bo, ne vem, anticepilci bojo prišli v parlament, norci bojo v parlament prišli, zato, ker nočejo mask nosti, ampak maske se morajo nosti. In ta vlada zdaj kasira neko neugodje, ne, prvi zato, ker je na oblasti, pa še korona krizo jo ne moramo nikako zajeziti. Ne. Voda pa referendum, to je larifari, to so obvodi za sesuvanje vlade. Zdaj, Lucija, ti na zadnjih volitvah parlamentarnih si volila SDS, ne? Jaz sem celo kandidirala. Si celo kandidirala za SDS, ja. Zdaj, na tem referendumu si rekla, si glasovala proti. Zdaj, torej, jaz lahko povem, moja cela družina je glasovala proti, vsi moji prijatelji so glasovali proti, to so bili vsi volivci SDS-a. In tega sploh niso jemali kot volitve proti SDS-u oziroma izkazovanje. S tem, čeprav verjetno je nekje seveda tudi krivda za sam zakon pri SDS-u, ampak konkretno smo mi se predvsej pogovarjali o tem zakonu in gre za strah, kot sem rekla, da bomo zgubili še vodo, zgubili smo pivo, a ne? Zgubili bomo še vodo. Skratka, če je vlada to vedela in če je SDS vedel, da bo se ljudje tako angažirali, potem je seveda neumnost. A ne? Neumnost sprejeti tak zakon v okviru proti koronskih ukrepov in potem s tem zakonom propast na referendumu. Potem je to še bolj tragično kot sam rezultat referenduma, je ta brezglavost, brezmejna neumnost vlade, ki tak zakon sprejema v teh časih. Prav nič se ne mudi, a ne? Zdaj imamo ravno enako stanje in ne vidim nobene groze, ki se je zgodila potem, ko zakon ni bil sprejet. Kar pomeni, da vlada bi morala presoditi, tehtno presoditi, s katerim zakonom iti v parlament in tudi dati ljudem možnost do javne razprave. Ta zakon, to je bil tako pač eden izmed teh usiljivcev v protikoronskih ukrepih. Tako da ne verjamem, da je bil to, ker tudi če bo pa tak katastrofalen rezultat na volitvah, potem se ne SDS skrije. A ne? Mislim, pa če pogledaš, tam še pridemo, je bilo kak proti. Kak bo rezultat na volitvah, ampak tole me zanima, a ste videli pričakovala, da bojo kakšne politične posledice tega rezultata, recimo, da bo minister predlagatelj Andrej Vizjak, minister za okolje in prostor, da bo odstopil, da bo predsednik vlade predlagal njegovo razrešitev, da bo recimo opozicija vložila interpelacijo zoper njega, nič od tega se v bistvu ni zgodilo. Ste videli pričakovala, kakšne politične posledice v tem smislu? Ali? Ne. Vlada je jemala to, če bo šlo, a ne, neke plane so očitno imeli, a ne, tukaj je vedno pač išči denar, a ne, bi rekla, ni nobenih konsekvenc, Vizjak je bil videti povsem zadovoljen, njega to, kot da se ne tangira, skratka, bi rekla, da je bila to pač ena od možnosti do prijateljev do zaslužka, ki je se izjalovila. In tako so tudi ljudje to jemali. Roman, kaj si ti pa čekal? Meni zdi pa, da je bil Vizjak skesan. Ker ni mogel verjeti, da je en spodoben zakon, ki bi urejal vsa ta ozemlja okrog vodovja, ki me iskrenil na mene, potem se verjetno ni mogel načuditi vseh teh trikov, je bilo malo morje na levici, ne? Tudi jaz sem jih šel gledati, to je glava pekla, ki sem jaz tiste nebuloze poslušal.
pitna voda, mi bomo brez vode, to je tako kot te maskari. Maske bojo zadušile, hočemo svež zrak. Pa ti ne, veš, to so... da so zoževali obvodni pas, da se je zožal, v zakonu je bilo predvideno zoževanje obvodnega pasu, gradnje na obvodnem pasu, tudi gospodarski objekti. Mislim pa, kako more biti nek človek, dovolj mi, da jaz dokončam, pa bojo pa gledalci presodili, koliko je tvoja logika kredibilna, koliko je moja. Ne? Dovolj, da dokončam. Ja, no, tebe glava njela... peče, ne, mislim, kaj ne rečem. No, mogoče ja, vredo, vredo, vse bo Roman povedal, pa boš potem ti. Imamo lahko neokrnjeno naravo, tako kot ima Venezuela, ali imamo pa lepa jezera, vse urejeno, vodo je, tako da se šika, ne, kot v Avstriji, Švici, Franciji, Nemčiji, ne, tam je vse urejeno, sam je veliko stvari privatiziranih, ne, in ko človek dobi idejo profita, zadeve urediti tako, da je prijetno, otroci, zdaj bom rekel, moji prihajajoči vnuki, želijo imeti dostop do vode, da se je lepo kopati, da stopiš noter, ne, da je tam šalja 10 metrov, da nikamor ne prideš. Ampak pravi, lahko... kje imaš ti zdaj ta občutek, da je tako, kot zdaj praviš, da naše jezera niso urejena, da se ne da kopati, da je veliko šalja? Lej, konkretno, jaz vozim s kolesom ob Savi, ne? Uh-huh. Tam od nekje od Radeč do Krškega, tam je taka mirna voda, da bi bili lahko vodni športi. Ne? Če bi nek privatnik imel idejo, da bi imel tam vodne športe, ne? To bi folk navalil, ne? In bi imel vse urejeno. Tam ne prideš do vode sploh, ker je vse zaraščeno. Ne? Tako tam, ki sem šel v Bosno, vse zaraščeno. Grem pa jaz smučati v Avstrijo, tam je vse urejeno. Tam imajo ljudje motiv, da to uredijo. Tle so pa brez motiva. Mi zdaj, ali bomo imeli Venezuelo, ali bomo imeli pa, ne vem, zahodni urejeni svet. In ta zakon je v to smer šel. S tem zakonom bi postali zahodno urejeni svet, zdaj pa, ker ni bil uveljavljen, bomo pa postali Venezuela. Lej, stvari so se želele spremeniti na bolje. Tudi Hrvaška ima s tem problem, pa skornati je shodil na Pašman in je super, da tam, kjer je shodil noter, ni ježev. Ker se lokalni tisti, ki tam ima motiv, potapljajo ježe ven mečejo. Na drugi strani, kornatski strani, je 20 let nazaj, je bila divjost. Tam je bilo super. Zdaj so pa tam vikendi. In meni to ni ravno všeč. Ne? Ampak no, mi pa všeč. Ja seveda, mi imamo lahko pol Soče civilizirane, pol pa divje. Ampak naj bo pol, zdaj pa vse divje. Mislim, vse divje. Ta zakon je poskušal urediti te obvodne pasove tako, da bi bilo za turiste bolj prijetno, da bojo otroci imeli dostop, da bo vse skupaj bolj fajn. Ne, pa nobene čiste vode, pa nobene pitne vode tukaj ni bilo tematizirane. To je sam politični trik, se suti zakona priorno, pa vlado. Ok, te razumem, kaj bi rad povedal. Ja. Zdaj me pa zanima ta rezultat. Zdaj, če je šlo za pač politično odločitev, tako kot ti praviš, Roman, za proti vladi. Predsednik vlade je komentiral pač volilni rezultat oziroma referendumski izid v svojem stilu s tweetom. Ne, napisal je čestitke vsem, ki ste glasovali, ne, tisti, ki niste glasovali, se pa zamislite. To je tudi tebe verjetno tangira, Roman. Ne. Ne gre pričakovati čudežev na voliščih, ne, če pač sedijo ljudje doma in seveda to monopol pač množičnih medijev, ki so res bili zelo večinsko, zelo proti uveljavitvi zakona. Ne. In je še napisal Janša, tako se dela. Pa me zdaj zanima, ne, se dotikamo tega vprašanja že bolj ali manj celo vdajo. Kaj ta izid, ta izkušnja referendumska, ne, ob upoštevanju vsega, kar smo do zdaj povedali, pomeni za naprej? Napoveduje se že novi referendumi. Ne. Včeraj so civilne družbene organizacije že napovedale, če bo prišlo do uveljavitve zakona, ki bo sankcioniral kreganje z družinskimi člani, med drugim državnih svetnikov, poslancev, članov vlade in tako naprej, bomo zakon dali na referendum. Ne? A vidva zdaj pričakujete, da bo vlada, parlament, bosta bolj pazljiva pri sprejemanju nadaljne zakonodaje, ali bo šli spet po tem receptu, kot si rekla ti, Lucija, če gre skozi, gre skozi, če ne pa ne? Ja, torej, jaz se bojim, da že s tem predlogom, da so naredili prvi korak v to smer, da bojo šli z glavo skozi zid. Če bo zakon sprejet v državnem zboru, upam, da ne,
Potem se upamo, da potem imamo še nek državni svet. Računam tudi na ustavno sodišče. Skratka, to je zakon, ki tipično deli državljane na prvorazredne in drugorazredne, in to ga je sestavil nekdo, ki celo življenje joka, da je drugorazredni. Zato moram reči, da me kot pravnika zaboli deljen, mislim, absolutno sem za civilizirano debato, da se razumemo. Pluvanja, zmerjanja, pičkarjanja in tako naprej ne prene. Sem pa zato, da se vse ljudi tretira enako, da zasluži si spoštovanje od ta zadnjega delavca na cesti do zaradi mene predsednika vlade enako. Torej, da ga ne pošleš v PM, a ne? Ampak da mu lahko rečeš, da dela narobe, kakorkoli, vsaka zadeva se da povedati spodobno. In zato se mi zdi, da bi nekoga kaznovali bolj, ker je na neki politični funkciji, bi bil bolj zaščiten in bi bile kazni drakonske. Mi moramo vedeti, da so naši dohodki nizki, te kazni so drakonske. Če pa boš ozmerjal nekoga, ker ti bo, ne vem, prekrižal pot na črpalki ali pa pripelo pred tabo na parkirno mesto, potem bo ta kazen, če sploh ne bo ali pa bo minimalna, se mi ne zdi skratka pravilno. Tako da gre za tipično neenakopraven odnos državljanov, ki se več ne bojo delili niti samo po tem, kdo je bogat, kdo je reven, kdo je pameten, kdo je neumen, ampak kdo je na funkciji in kdo je pravzaprav obsojen na to, da je res drugorazreden. Ne? Kaj ti pričakuješ, recimo, Roman, bo zdaj to imel kakšen vpliv, ta izid referenduma ali ne, na sprejemanje zakonodaje? Izid ta prvega zavodo. Lej, zdaj se je najdel trik, kako se suti vse, kar je možno, ker vsa leva scena bo apriorno glasovala, vse, kar je vlada sprejela, bo proti. Ne? In, in to lahko naredijo, ker ve se steber, identitetni steber slovenske nacije je vezan na leto 45, tam ima po mojem videnju desnica velik zdrs, ne? Če ne bi bilo teh ekskurzij tam v neko prodomobranstvo in da bi identitetna hrtenica bila čista, se pravi, da jo desnica ne bi lomila, take stvari ne bi na referendumu skoš šle, ne? Ker ljudje ne bi bili apriorno proti eni vladi desno-sredinski, ki po mojem videnju dobro dela. Ne? Ta zakon, zelek se obeta, mora biti sprejet, zato ker smo videli, kaj si ena teja jarc, tam nad 2000 metrov, zupa. Mislim, to je izven vseh političnih okvirjev bontona. Kultura političnega komuniciranja je tako nizka, ne samo med opozicijo in koalicijo, oziroma opozicije do koalicije, ampak naroda samega. Narod je popadljiv. Imamo še te teoretike zarote, ksonori, to za na psihijatrijo. In te ljudje postanejo agresivni. En narod, ne? En to, narod. Torej, mi moramo zaščititi politike, ker ti časi so pa zdaj taki, da ta obstoječa zakonodaja, kazenska zakonodaja je taka, da so si ljudje privoščili več, kot si bi smeli in snovalci zakonov niso računali, da je narod lahko tako nor. Zato zakon en more biti, ampak ta zakon more zaščititi Bejovičevo, Kreka in tudi poslance. Zato, ker je narod postal popadljiv, ker je politična kultura postala taka. Zdaj pa, če gre to na referendum, bo pa verjetno referendum padel zaradi čist drugih stvari, zaradi sovraštva do Janše. Ja. Torej, če ti sprejmeš nek zakon zaradi tega, ker je nekrat Jarc šla na Kredarico, a ne, in je tam ne vem kaj rekla Janši in je on potem rekel ne vem kaj, če je prišla iz Dolišnice, skratka, ko ti sprejmeš zakon zaradi konkretnega dogodka, kjer je bil nek verbalni spopad, bomo pa rečemo spopad, prepir, karkoli, potem je jasno, da je s tako državo nekaj hudo narobe. Ja, mogoče je to samo, Lucija, izbilo sod od dno, ker citirali so predlagatelji tudi druge primere, ne? Ne vem, mislim, da so poslanca Hana so neki polili z vodo, pa pljuvali, ali so celo pljuvali poslanca Horvata in tako naprej. Ampak tole me zanima, zdaj Roman, zdaj dikcija pač predloga je takšna, kakršna je, bi ti postavil pod vprašanje, če dovoliš, ne?
Po dikciji tega zakona, če bo sprejet, pa me bo Lucija popravila, če se motim, bo notranji minister Aleš Hojs še vedno lahko na Twitterju napisal policistom lenuhi pejte delat, če bojo pa policisti napisali na Twitterju notranjemu ministru Alešu Hojsu, da je lenuh, da naj gre delat, bojo pa dobili od 500 do 1000 evrov kazni lahko. A to je sprav razumel? Ne, zdaj ti malo zdaj banaliziraš. Ne banaliziram, tako piše Roman, lej, to je zakon, ki si ti rekel, da ga je treba sprejeti, da se zaščiti ministre. Zdaj me pa zanima, a je fair, da Hojs lahko govori ljudem, da so svinje, da je biserov med svinjami ni za iskati, da reče, da je en komisar svinja, da reče, da so policisti, sindikalisti, lenuhi, pa da naj grejo delat, medtem ko ljudje, človeku, ki jih predstavlja, ki je na politični funkciji, ne smejo reči nič od tega. A se to tebi zdi pošteno? Zdaj si to me ti dal duška, ne? Ti si lajšaš dušo, jaz ti povem, da en tovrstni zakon mora biti sprejet, ker se je narodu zmešalo. Težki časi okay. so. In takrat, ko je recimo en ja. voznik pijan vodil nasprotno smer, je Katarina Kresal kot notranja ministrica takoj sprejela zakon. Da se to kaznuje z ne vem koliko. Ja. Ne? Ja, ta Teja Jarc je pretiravala, anarhisti pretiravajo, okay. pljuvanje po poslancih, to ne sodi. V Grčiji so metali poslance v kontejner. To ne sodi v politični kulturni ja. Trenutek. In en zakon je tem trenutku treba sprejeti. V detalje tega zakona pa jaz ne vem. Ja, zdaj ti ima neke detalje neumne sprašuješ. No, kot, mislim, zdaj, ja. Veš, jaz tudi se spoznam na nezavedno. Ne? Zdaj bom začel tvoje nezavedno proučevati. To je zdaj tep neki na en žult, neki stopu. Ne? Pa daj bolj realno sprašuje. No, ne me take neumnosti sprašovati. To, kar sem te vprašal, je pač realna situacija, ki obstaja. In povedal sem ti dikcijo predloga zakona, ki je, kakršna je. Včeraj sem je tudi v oddaji prebral, ki je bil gost minister Počivalšek. Mi je pa zanimivo to, kar si prej govoril, Roman, glede leta 45, ker je tudi on bil do tega kritičen ravno včeraj in je rekel, da ima že poln kufer, mislim, da je nek drug sicer izraz uporabil, da mu je vrh glave tega, da mora vedno znova razlagati, kdo je zmagal v drugi svetovni vojni. In če te prav razumem, ti praviš, da je ta stampedo proti vladni, ki pride do izraza na teh referendumih, je pogojen s tem, se pravi, z odnosom do druge svetovne vojne, NOB-a. Mi rabimo močno, konzervativno vlado, desno ja. Vlado, rabimo je. Ampak naša desnica, slovenska, je patološko vezana na leto 45, na NOB, na rdečo zvezo, na Tita, na socializem. Mislim, slovenski narod ne bo sprejel tega in dejte se na desnici spremeniti, pa bomo imeli predsednika države, pa imeli bote lahko trdno, Roma, desno, sredinsko vlado. Trdno, Romana, te lahko trkolo. Prekinem. Levit, kaj pri nas je malo vse skup zmešan. Ti nisi pravnik. V kazenskem zakoniku Jugoslavije je bila pederastija kaznivo dejanje. Kazenski zakon je podpisal Josip Broz Tito. Torej v parlamentu predstavnik stranke socialnih demokratov govori, da je ponosen, ne vem, naslednik Zveze komunistov in torej je nasprotnik Pedro, ki jim je grozila zaporna kazen. Se oproščam izrazu, mislim, da je homoseksualnost ali nekaj podobnega v zakonu bilo. Torej, zdaj ti meni povej, glede na to, da desnica ni sprejela nobenega zakona, da se homoseksualce zapre, ali je potem desnica v resnici levica in levica v resnici desnica, daj mi to razložiti, ker jaz sem dejansko rahlo zbegana postala. Lucija, ti bi lahko normo zamenjala za voditeljico. Dej, ali už daj me ti kaj vprašno. Pol ne boš odgovoril. Ja, lahko te vprašam. Hočem to govoriti, pa to nekaj apriorno trbezlano. Hočem govoriti, jaz se ne strinjam s totalitarnim režimom. Ja, okay. Jaz ga obsojam, Goli otok kako obsojam. Obsojam psihopate, ki so pobijali. Ampak ve se, da v vojnah prosperirajo psihopati, prosperirajo anarhisti. Ampak mi smo imeli vojno, ki jo nismo sami priklicali, ampak je Hitler priklical. Ne moramo za nas vse stvari spremeniti. Čak, moni zdaj se trbezlano notro besedo. No, čak, da do konca pove. Ja. Ni konca, ne? Ne, pusti, Lucija, se pravi, naj Roman povem, ampak to sem hotel reči, če bi šli nazaj zdaj v okvire teme. Skratka, Roman, zdaj, rekel si, ne, to se verjetno vsi strinjamo, da desni pol ali pa tisti voljivci, ki podpirajo vlado, niso šli množično na ta referendum. Zdaj, če bi prišli do drugega referenduma, pa bi verjetno se množično udeležili ga, zdaj s to izkušnjo, kakršno imajo po tem referendumu, in bi bili rezultati drugačni.
To pravilno razmišljamo ali narobe? Ne, lej, kjerkoli referendum, ki bo napirjen proti vladi, bo dosegel, da se bo volilno telo levice tako angažiralo, da če bo vprašanje, ali sme biti voda brez okusa, bo levica rekla, ne, ne sme biti. Ali pa mora biti kontra vladi. To je ta a priorni konflikt, agon, ki se je aktiviral v tistem trenutku, ko Janša sestavil vlado, ker je bila predvolilna obljuba, da nobena leva stranka ne bo šla z njim v koalicijo. Šarec je, po domač povedan, vse zajebil, torej SMC je Počivalšek, je pa sestavil, pa z Desusom vlado. Ne? In tem se meša. Ne znajo glava dol dati. Ker v politični kulturi, če je nek drug mandatar, daš glavo dor, pa čakaš nove volitve, kdaj bojo. Ampak volitve morajo biti takrat, ki je čas za volitve. Ne pa v času, ne vem, največje krize. Mi, če bi imeli volitve takrat, ki je Šarec hotel, bi imeli Lombardijo, pa par tisoč več mrtvih. Ne, zato je prav, da se je ta desno-sredinska vlada konsolidirala, ustanovila in pustimo, pa še zdaj, ko vlada, torej predsedujemo Evropske uniji, ne moramo zdaj imeti predčasnih volitev. Ja, ne moramo mi spotika zdaj vlade, ker se smešimo. Ampak veš, kaj me zanima, Roman, zakaj pa potem, ali pa oba z Lucijo, no? Zakaj pa potem na volitvah, ki ti praviš, se ta levica toliko ne angažira, da Janša zmaguje volitve? To mi nekaj ni besa, zdaj imajo bes. Pa bojo pa nove bolitve, bojo pa, ne vem, za marihuano, pa med sabo se vse stekli, ne bojo kula sestavljene, marionete bojo tam iskali. Mislim, ne znajo biti lojalni, zato ker nimajo nekega zdaj, poglavarja, tudi ima desničega. 600 tisoč ali koliko ljudi, ki je glasovali proti uveljavitvi zakona, pa niso to vsi, ki uživajo marihuano, ali kako, ne razumem. Ne, resno, brez zajebanci je Roman, veš, mora biti še kaj drugega, no? Ne mora biti sam to. Ne, zavedno zajebavaš, no. Ne, pa sam, lej, Pahor je glasoval proti, pa neš rekel, da on na marihuani. Dej, še malo zakaj, bova, pa se še bolj lej, za jajca obezi. Resno te sprašujem. Ker to bozljaš neumnosti. Resno te sprašujem, zakaj levica ni sposobna mobilizirati svojih volivcev proti Janši na volitvah? Zato, ker nimajo očeta, ki sposobna, bi konsolidiral, nimajo autoritete, tako, ki ima desnica. Sposobna jih je pa mobilizirati na nekem referendumu v enem zakonu, ki je nepomembno. Zato, ker referendum je ideološka stvar. Levico združuje ideologija, desnico pa združuje Janša. Ne? Janša je simbolni oče, levica ima pa ideologijo in jebe jih to, ker ni nekega Kučana več, ker ni Golobiča, ker ni nekoga, ki bi mi ušesa navil, ki bi Tejo Jarc ured spravil, ki bi rekel, ne nergat zdelet, če imamo COVID krizo, ne stavkat. To si ti Golobiča želiš, ali kako? A te zdaj Norma kliče malo kaj? A ti vodiš no, lok, mirno me kličeš Norma. Ne, sej, Lucija, zdaj, kaj ti pričakuješ, recimo, se bo... Če je referendum, ta referendumski izid na poved da bojo ljudje volilnega zaradi... rezultata, ali ne, ker jaz ne verjamem, da se bo ta referendum, recimo rezultat tega referenduma, niti približno ne preslikal v volilne izide in me zanima, kaj ti misliš? Jaz računam, da bo seveda uspel referendum, zato ker ljudje... Ne, ne, govorimo o tem, kaj je že bil, pa ti, če bo, bomo se pogovarjali, če bo. Ja, kaj pa volitve? A bo tak rezultat na volitvah, ko je ne, bil na tem rezultat na volitvah je, sigurno ne bo tak, to je jasno, da ne. Ampak zato sem pa rekla, da ta referendum ni bil proti vladi kot taki, ampak je bil proti zakonu kot takem. Zato jaz ne pričakujem preslikave na volitve. Brez dvoma je znak, a ne, da se volilno telo pomika v smer proti vladi. Ta znak je bil dan, ampak absolutno pa ni preslikave rezultatov referenduma. Vse se je tudi družinski zakonik, pa se niso dobile volitve. Ne? Mislim, vse ni primc dubo, vse sploh ni, ne vem, je znal vložiti tisto listo. Skratka, ne moreš ti enačiti referenduma, kjer gre za neke vrednote, kot je družina, kot je voda, konc koncev, kot je enakost pred zakonom, kot je sočlovekovo dostojanstvo in enake pravice vseh ljudi. Tega ti ne moreš enačiti, ne dati levo, ne desno, ampak to so te temeljne človekove pravice, ki smo jih, hvala Bogu, posvojili, ponotranjili in mislim, da se jim ljudje ne bodo več odpovedali. Skratka, če povzamem, se vsi trije strinjamo, da referendumski izid še zdaleč ne napoveduje izida na volitvah, takrat, ko že te bodo. No? Evo, pa smo najdeli saj eno skupno točko. Za danes Lucija Šikovec Ušaj, dvojni magister Roman Vodeb, najlepša hvala za vajne komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil poreferendumski že 606. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali dvoboj Janez Janša proti Tanja Fajon. Kdaj, kako in zakaj. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.